Ja, priporočamo ogled oddaje Moja dogodivščina, če imate radi naravo, če tudi zanimive pojave ne jemljete kot naravne nesreče, ampak naravne pojave in pa skratka, če se radi tudi, bi rekel, fizično udejstvujete v gorski pokrajini in ste dovzetni za opazovanje okolice in vsega, kar je tam. Dobrodošli v novi oddaji Moja dogodivščina. Danes z nami gospod Miha Pavšek, ki je geograf in raziskovalec na Znanstveno-raziskovalnem centru Slovenske akademije znanosti in umetnosti, ki se že vrsto let ukvarja z gorskim svetom, snežnimi plazovi, ledeniki in vplivi podnebnih sprememb. Njegovo delo je tesno povezano s terenom, opazovanjem narave in razumevanjem tveganj v gorah, hkrati pa svoje znanje že vrsto let prenaša tudi v prakso in izobraževanje. Miha, dobrodošli v oddaji Moja dogodivščina. Danes smo vas zelo zanimivo tematiko. Daj pa za začetek, če vas kdo ne pozna, če prvič ne pozna vašega dela, kako bi opisali, kaj delate? Ker delate marsikaj, a ne? Pravzaprav sem radoveden in opazujem vse okrog sebe, me zanima, a ne, bi rekel, tudi v poseljenem svetu, ne samo v gorskem, ne, ampak bi rekel, tista prva čudenja so bila pa, bi rekel, tudi na teh izletih gorskih, a ne, tudi tam se sprašuješ, zakaj kaj, pač tudi ne glede na nevarnosti, a ne, pa od nekdaj me je fasciniralo vreme, a ne, in Kaj najbolj od vremena? Pravzaprav spremembe. Kako bi rekel, hitre so spremembe, kakšne so, da je to pravzaprav ena redkih zadev, na katero človek še nima vpliva, čeprav nekateri mislijo, da mislim, bi rekel, na to lokalno, ne, seveda globalno, na podnebje toga pa imamo, to že vidimo, ne, čutimo, morda ne neposredno oziroma se zavemo tega sam, kadar neposredno občutimo, ne. Dokler se pa to drugim dogaja ali pa mali stran od nas, pa nekako bi rekel, pa igramo noje in tiščimo glavo v pesek, kar ni v redu, ne. Pa zelo rad se gibam, premikam, zelo pomemben del življenja mojega je šport in zelo sem vesel, da sem vse te zadeve nekako tudi, bi rekel, službeno uspel združiti, ker mislim, da imam eno najlepših služb, vsaj tako mi kolegi skozi govorijo, a ne, ker sem tudi nekaj na terenu, ne, nekateri mislijo, da skozi spremljamo te procese, pojave, ledenike, naše preostanke, naravne nesreče, a ne, pa seveda pride tudi, je bilo nekaj projektov v preteklosti, na račun katerih smo bili tudi veliko na terenu, no, in seveda narava, ne, bi rekel, sploh gorsko okolje, to je, bi rekel, najlepša pisarna oziroma po drugi strani tudi učilnica, ne. Jaz jo velikokrat imenujem kar z veliko začetnico narava, ne. Ja. Oziroma pišem, ne. In potem skušam te stvari nekako združiti, poleg tega sem geograf, sem tudi etnolog, omenil sem vreme, ne, veliko pišem poljudno, tako v časopise kot v revije, a ne. Imam že krepko prek 1000 objav, ampak skušam tam, bi rekel, združiti te stvari, mogoče tudi malo z aktualnimi dogajanji v naravi, mogoče včasih tudi majčkeno potegnem na politiko, ampak bolj v smislu ozaveščanja, opozarjanja. In se pravim, rad predajam ta znanja, vedenja drugim. Predvsem na področju ozaveščanja, a ne. Ne samo o podnebnih spremembah, tudi prej ste omenili pač naravne nesreče, ne. Naravne nesreče so nesreče samo z vidika ljudi, a ne, kadar imamo opravka z poškodbami, celo žrtvami ali pa materialno škodo, drugače gre pa za naravne procese. Zelo zanimivo, ja. To je del narave, da se spreminja, ne, gorski svet ali pa kje nižje. Narava nikoli ne miruje, a ne, tako ste zdaj se rekli, da se radi gibate. Tudi narava se rada giblje, verjetno, ne? Ja, tukaj mi je zgled, ne. Kaj mi je zgled v naravi? Predvsem ravnotežje. Narava vse uravnoteži. In recimo, omenili ste snežne plazove tudi, a ne. Snežni plazovi pač je naravni proces, kjer je pač nekje preveč snega, ki tam ne more biti, a ne. Gre ta sneg navzdol in se pač, bi rekel, prestavi na drugo lokacijo. Kjer je nečesa preveč, se to uravnoteži in potem se to izenači, ne.
Na račun tega imamo pa recimo spomladi imamo ostanke snežnih plazov, ki vztrajajo dolgo v poletje in imamo lahko krasno zalogo pitne vode. Ne. Tudi če imamo recimo začetek poletja sušen, če imamo dobro zimo, ne, imamo lahko, potem saj nimamo opravka s hidrološko sušo. To pomeni, da so vsaj recimo, bi rekel, vodotoki, ki jih napajajo gorska območja, ne, ki imajo povirja v gorskih območjih, recimo imajo takrat, bi rekel, dovolj vode. Ne. Vedno dam ta primer, a ne, če sva v Ljubljani, a ne, Ljubljančani pravzaprav se niti ne zavedajo, od kje dobivajo vodo, ampak več kot polovica, mislim skoraj 3/4 ljubljanske pitne vode je precejena Sava. Sava, ki se tukaj od Medvod, Broda pa naprej dol, ne, v bistvu preceja skozi vodonosnike, se lepo očisti in potem so pač nekoliko stran od Save, južno od Save so potopne črpalke, črpališča in tam dobivamo pač to vodo. Ne. In seveda, če te vode ni, mislim, to ena stvar je, da je treba to vodo bi rekel, čuvati, ne, ta območja, kjer se voda preceja, ne. In pa po drugi strani, da se zavemo, da ta voda priteče Sava Bohinjka, Sava Dolinka, ne. Če se morda navežemo, ne, pred leti smo na ostankih Triglavskega ledenika pri Kredarici smo delali z kolegi z Inštituta za raziskovanje krasa, iz Postojne smo delali sledilne poskuse, kam odteka voda izpod Triglavskega ledenika, ne. In smo potrdili povezavo v dolino Vrat, se pravi potem Triglavsko Bistrico in naprej v Savo Dolinko, in pa na novo smo odkrili povezavo z Bohinjem. Smo odkrili tudi, da teče v dolino Voje, tam smo pri Baraškem mostu tudi imeli en vzorčevalnik vode, 2 meseca smo spremljali leta 22 jeseni in pravzaprav tudi skratka v Savo Bohinjko odteka voda. Ne. In seveda, hkrati smo pa upozorili, ne, da zraven koča Triglavski dom na Kredarici nujno rabi čistilno napravo oziroma drugačno ureje odplak, ker pogosto je tako, ne, da ko pridemo na Kredarico, jo prej zavohamo, kot pa vidimo z določenih smeri. Ne samo takrat, kadar je megla. Takrat bi rekel, če se le da, nismo tam gora. Kadar je megla, dobro, če se drži sam grebenov gor, to še gre, ampak da bi pa bi rekel, večji del poti po megli hodili, pa boljše počakati, da se vreme izboljša in pač, da bolje vidimo. No. Skratka, to so te stvari, ki jih recimo povežemo, ne, kad bi nekdo rekel, pa kaj ima Bohinjsko jezero, pa ne vem, Zgornjesavska dolina, kaj ima pa z mojo pitno vodo tukaj v Ljubljani za Bežigradom ali pa v Šiški ali pa kje drugi. Južni konec Ljubljane se pa nabaja iz Barja, tiste pa sploh posebna zgodba, tiste pa druga zgodba. Ne. Res zanimivo, ko vas zdaj poslušam, kako je vse povezano, čeprav na prvi pogled pa mi v vsakdanjem življenju se seveda ne ukvarjamo s tem, kje dobimo pitno vodo in tako naprej. A nam lahko poveste, kako ste prišli do te povezave? Kako merite to vodo? Kaj so to za eni inštrumenti, da pridete do teh informacij? To so ena posebna barvila, ki se potem razgradijo, ne, ko to zlivaš, zgleda zelo bi rekel, umazano, ne, neke take mavrične barve so zelo gostoje, ne, uranin in druga, to kemiki bolj poznajo, ne, se pa ta barvila se potem zelo hitro razgradijo, da se jih pa za vzorčevalniki, se jih pa da slediti tudi, kadar so zelo nizke koncentracije. Ne. In so pa tako občutljiva, ne, da ko to zlivaš, ne, tisti, ki to dela, mora prav imeti ta skafander, to posebno obleko, da ne bi kaj prišlo v stik s tem. Morda kot zanimivost, ne, da so enako barvilo uporabljali pred 50 leti, ko so prvič delali ta poskus, samo takrat so ga dali 12 kil, ker so pravzaprav vizualno sledili dol na izviru v dolini Vrat, pod Triglavsko severno steno, kjer je eden od izvirov Triglavske Bistrice ali pa kar Bistrice samo. In zdaj so pa dali zdaj so pa v tisto, bi rekel, suspenzijo so dali pa 2 kilograma tega barvila. Ne. Ker seveda določiš to z vzorci, potem je pa en tak avtomat, pač naštimaš cel vodotok in potem okroglo, se to vrti, naštimaš, bi rekel, časovnik, tako da vsakih, naštimaš, se pravi, urediš interval, kdaj se steklenička zamakne in potem mislim, da smo takrat 2-krat na teden ali pa enkrat na teden, enkrat na 10 dni smo hodili jemati vzorce, ker smo imeli
Nekje smo imeli malo bolj pogosto, nekje malo bolj redko vzorčenje. 3 take naprave smo imeli na trentarski strani, tudi tja smo eventualno iskali povezavo, ker to je kraški svet, se veste, kot eno sito, kot eno rešeto. Tam nam je pa eden od domačinov to redno delal, ki tam stanuje, bi rekel, blizu Loga v Trentju, in nam je iz zadnjice imel vzorce. Poleg omenjenih 2 smo imeli še v Krmi, se pravi v dolini Radone, smo imeli še tam en vzorčevalnik. No, morda to zanimivost, da je bila tako suha jesen, da smo mogli 2-krat prestaviti niže dol, ker je v bistvu izvir presahnil, ker pač glede na to, koliko je vodnato, tako se tam tudi prestavlja izvir. No, in to je tudi ena takih zanimivih stvari v naravi, da misliš, da nekaj veš, pa da je stalno, se spreminja, glede na vsakokratne razmere, in tako bi mogel delovati tudi človek. Mi pa hočemo skozi več, samo še bolj hitro, več informacij, več podatkov, ampak to ne gre. Saj vemo, poznamo ta stavek. Živimo na planetu z omejenimi možnostmi in je neomejena rast nemogoča. Ni, bi rekel, je to na dolgi rok je destruktivno to. Sigurno. Lepo mi je, ko ste prej rekli, da je narava lahko naša učiteljica, ne samo kako narava deluje, ampak kako bi v resnici mi lahko živeli. Tako da na tem mestu si bova vzela kratek odmor. Drage gledalke in dragi gledalci, z Mihom si bova vzela kratko pavzico, kmalu se vrneva nazaj. Dobrodošli nazaj v oddajo Moja dogodivščina. Z gospodom Mihom nadaljujeva z ledeniki. Prej sva že načela to debato. Povejte najprej nam, Triglavski ledenik je najbolj znan, pri nas ni pa edini, ampak povejte, kje je zdaj stanje, kaj se z njim dogaja in pa kaj nam ledenik pove o našem času, kaj lahko od njega se naučimo. Ja, najbolj znana ledeniška ostanka pri nas sta Triglavski ledenik, ker je seveda pod našo najvišjo goro, kjer že od nekdaj hodi tam mimo veliko ljudi, tudi čezen, in pa to se pravi v Julijskih Alpah, morda zdaj bolj pomemben je pa ledenik pod Skuto, to je pa pod istoimenskim vrhom v Kamniško-Savinjskih Alpah, z Jezerskega, zgornjega Jezerskega, ga lahko opazujemo še zadnje ostanke, oba sta čisto umaknjena pod steno, oba že nekaj desetletij nista več prava ledenika. Za prave ledenike pač mora biti izpolnjeno več pogojev, vsaj da so nekaj 10 metrov debeli, da se premikajo in da so na njih razpoke. Česar pravzaprav na obeh naših preostankih zadnjih 25-30 let ne vidimo več. In zanimivo pa je to, da so moji predhodniki na Geografskem inštitutu Antona Melika, ZRC SAZU, od kjer prihajam, zaznali ta zanimiva objekta že pred 80 leti in več, seveda. Ravno letos mineva 80 let od sistematičnih opazovanj Triglavskega ledenika. Pred leti je šla tudi knjiga o tem, zdaj pripravljamo druge zadeve ob tej obletnici. In seveda oba dva ledenika sta ostanka nekdanjih ledenikov sta ena redkih neposrednih kazalcev posledic podnebnih sprememb. Izginjata pred našimi očmi, smo nekako zadnja generacija, ki jih lahko še opazujemo. Če se malo izrazim po športno, če sta bila recimo 10-20 let nazaj velika za kakšno nogometno igrišče, sta zdaj pa že bolj podobna odbojkarskemu igrišču. In pa zdaj že mislim, da 3. ali 4. v zadnjih 20 letih ledenik pod Skuto večji od Triglavskega, pač tisto, kar je tam ostalo. Namreč kljub temu, da leži 400 višinskih metrov niže, se kaže, da je čedalje bolj pomembna senčna lega. Dejansko je tako skritem, da je res razen nekaj mesecev na leto, ko v nedoločene dele teh ostankov ledenika posije sonce, je res v senci, medtem ko je Triglavski, bi rekel, 6-7 mesecev tako izpostavljen, da so vsaj deli. Pravzaprav zadnja leta je ta površina pod Skuto okrog hektarja, zdaj že manj, 0,7, medtem ko Triglavski je pod 0,2, skratka hektar. Po neki definiciji so mali ledeniki tisti, ki so manjši od 25 hektarov. Mi že, ko so naši kolegi ga začeli opazovati Triglavskega leta 1946, je ledenik meril 14 hektarov. Že takrat ni. Pa je vendarle so bile še nekje do 80 let prejšnjega stoletja vidne razpoke. No, morda zanimivost, leta 1913 so v eni od razpok ledenika pod Skuto našli mladega dijaka, ki je z grebena med Kranjsko Rinko in vrhom Skute, po katerem se ta ledenik imenuje, umahnil
omahnil čez steno in so ga potem reševalci nekaj dni kasneje dvignili iz ene od teh razpok. No, zato imamo tudi pravzaprav fotografije. In zanimivo je pa to, ne, da recimo Triglavski ledenik, ne, so opazili že prvopristopniki, namreč ko je išlo poročilo o tem vzponu leta 1778, ne, zanimivo, ne, v času internetne dobe, pisno poročilo je šlo 43 let kasneje v enem v bohinjskem časopisu, seveda pisan v gotici, v nemščini, ne, pišejo že, da so prečkali zeleni plaz. Skratka, so že dve stvari povedali. Prvič, da je led bil malo zelenkaste barve, to je posebna vrsta ledu Firnov led, ki je malo manj gost kot tisti, ko ga poznamo iz osrednjih Alp ali pa iz arktičnih širin, ki imamo bolj modrikaste odtenke, ne gre za Firnov led, specifična prostorinska gostota je nekoliko manjša od tistega ledu, ne. In pa, da ga hranijo plazovi. Ne. Posod, kjer imamo mi opravka z zadnjimi kosi ledu, ne, rabimo senčno lego in rabimo poseben dotok količin snega. Bodi si to veter prenese iz privetrne na zavetrno stran pa odloži, ne, bodi si pa iz grab žlebov po steni nad ledenikom se prožijo snežni plazovi. Ne. In smo pravzaprav že s prvo omembo dobili te zanimive informacije. Pa morda je še nekaj zanimivo, no, leta 2022 smo tudi v okviru ene zanimive kampanje, takrat smo en kos ledu s pomočjo ene od naših blagovnih znamk pripeljali na Peking in stalili pred očmi svetovne javnosti, da bi tako opozorili. Ne. Raziskovalci smo bili pa veseli, ker smo dobili nekaj sredstev, s katerimi smo malo razširili raziskave in smo takrat s pomočjo vzorcev ledu nekako ugotovili, da približno v 70 letih približno nastane 1 meter debela plast ledu. Ne. Naslednje leto na tistem mestu, kjer smo jemali vzorce, ni bilo več ledu. Debelina prejšnjo leto je bila 4,5 metra, tako da smo pravzaprav ocenili, da je v enem letu narava pravzaprav pobrala tisto, kar je prej, če zaokrožimo, nekaj stoletij pridelovala. Kar je nekaj stoletij nastajalo, je pravzaprav v enem letu potem zginilo. No, morda je to ena taka, bi rekel, zadeva, ki kaže, zakaj so te podnebne spremembe res tako velike. Po drugi strani pa s pomočjo vzorca ledenikov imamo zdaj že precej natančne analize podnebja za več 100 000, mislim, da gremo že čez 1 milijon let nazaj, in še nikoli v teh, bi rekel, zadnjih več 100 000 letih temperatura v tako kratkem času na Zemlji ni tako narasla. To je tista tako imenovana hokejska palica, ne, če se malo vrnemo k podatkom. Jaz ponovadi me bolj fascinira to, kar nekaj opazim, pa se potem to nekako prek podatkov, bi rekel, vrne za nazaj. No. Morda še ta zanimivost, seveda pri nas, ko sem omenil prej, kako nastaja, koliko časa je potrebnega, drugače v srednjih Alpah, tam, ker so, bi rekel, pravi ledeniki in više gor, ne, potem v polarnih geografskih širinah, je to precej hitreje. Ne. Rabimo nekje 6 do 8 metrov snega, pa nekje okrog 5-6 let, da nastane 1 meter debela ledeniška plast. Pri nas, ki smo pa na skrajnem robu, kjer to se še dogaja, pa je pravzaprav ta proces, to smo pa tudi ugotovili, lahko dolg tudi več desetletij ali pa, bi rekel, skoraj celo stoletje. No. In kot vemo, verjetno nekje pod 3500 metrov že sredi tega stoletja ne bo več ledenikov v Alpah, ne, saj se temperatura v Alpah segreva Alpe se segrevajo dvakrat, še enkrat hitreje, kot pa je povprečje za cel svet, za cel planet. Zanimivo, zanimivo. Zdaj me pa za konec zanima še vaš bolj osebni vidik. Kaj vam narava daje kot človeku, recimo, ne kot samo raziskovalcu, strokovnjaku na svojih področjih, več jih je, ampak kaj vas navdahne ali pa kaj vam da tako osebno kot človeku? Pač nek določen umik je, ne. Je pa tako, naravo je treba opazovati tudi takrat, ki ni lepa, ne. Vedno, kot je sonce, ne vem, Richard Jakopič, slikar, je občudoval tudi ljubljansko meglo, ne, ki nam je seveda večini zoprna, ne. Imamo jo pa bistveno manj, kot so imeli takrat in pa še recimo desetletja nazaj, ne. Nekako se človek umiri, opazuje, začne razmišljati, kar mogoče tukaj v tem vsakdanjem hitenju
in pa tudi pretiranemu potrošništvu, ne, nekako zanemarimo ta vidik, ne, da nekako ostajamo radovedni. To je prav, da se sprašujemo, da nam ni nekaj vse, tako kot naši, bi rekel, partnerji, naši otroci, naše okolice, ni vse samo po sebi umevno. Moramo tudi pač mi nekako skrbeti, da to ohranjamo in stike, medosebne stike in nek odnos do narave, ne. Da se pač zavedamo, recimo, ne vem, če vržemo neko plastenko v naravo, a ne, bo trajalo to vprašanje, če bo sploh kdaj razpadlo. Že zdaj arheologi odkopavajo tiste prve plastične izdelke izpred pol stoletja in več, a ne. Pa ta ravnovesje, kot sem rekel, ne. Tukaj pa te dimenzije, pa to pravzaprav, to povezanost, a ne. Jaz se včasih malo hecam, a ne, recimo, kar se tiče vremena, ne. Če bi reklo, če mi zmeraj imamo to Slovenci pa drugi, vremensko, ne, gledano smo vsi tukaj v Sloveniji Primorci. Zakaj? Ker je večina padavin povezana z vlago, ki pride iz nadmorja, a ne. In recimo, a ne, mi sploh ne zavedamo, pa kaj pa nas briga, če je temperatura oceana se dvignila. Ni res. Ravno če pogledava poplave leta 23, ki so bile, kaj je bil takrat glavni problem? Takrat je bil glavni problem, da je bilo zahodno Sredozemlje, odkoder je takrat pač so prihajale padavine, a ne, da je bila temperatura morja 4 do 5 stopinje nad dolgoletnim povprečjem. Zdaj pa si vi predstavljate, kakšna energija je potrebna, a ne, oziroma kakšna energija se sprosti, a ne, če imamo mi, pravzaprav, če hočemo mi, oziroma kakšna energija je potrebna, da mi to količino morja segrejemo za 1 stopinjo Celzija. In seveda pri vremenskih procesih je pa obraten proces, se pa ta energija sprosti. In seveda posledica tega so potem neurja, padavine in tako naprej, a ne. Takrat je bilo še nekaj drugih teh dejavnikov, da se je ravno nad to našo Slovenijo to srečalo, a ne, in ko smo takrat gledali radarske posnetke, se je zdelo, kot da se to ne premika, kar na mestu je stalo. Si pogledal par posnetkov 5-minutnih z 5-minutnim časovnim razmikom in je to kar primer stalo. Tisti padavinski pasovi so kar tam stali. Sej, podobno je vsako leto, na srečo, ki je lokalno, ne, takrat je bilo pa kar v velikem delu Slovenije. No, in seveda je pa tudi tako, ne, tudi če smo v naravi brez ljudi, a ne, lepo je srečati ljudi, lepo je še skomjati, lepo je s kom to deliti, a ne. Vem, da je včasih fajn, da greš sam, da se res, ampak ko se kaj zgodi, so pa težave, a ne. Tako da bi rekel, samohodstvo, poznamo tudi primere, prej smo imeli na snežne plazove, da je šel skrbnik neke planinske koče, nekaj samo očistiti sneg, pa ga je odneslo dol, a ne, pa so ga našli. Včasih tudi nekajšnega. Pa skratka, jaz mislim, da je v naravi vse tako zanimivo in lepo, da moraš to z nekom deliti, no. Da je zato fajn, da se ne greš. Pa sej, konec koncev pa tudi, če so pri plazovih spet, če se vrne, tudi kot močno sneži, a ne, tudi lepo je tam na Pokljuko, recimo. A ne, sej, je pa treba paziti, ne, imamo pa tudi nesreče, ko recimo plaz iz strehe, strešni plaz, ne, imamo primere nesreč, ko so se otroci igrali, a ne, domači hiši v Bohinjskem koncu je bilo to, tudi iz tujine poznamo, ne, da se je sneg iz strehe zrušil, ne, in zdaj, če si sam takrat, a ne, je pri snežnih plazovih to še toliko slabše, ne, tako da, ja, je, bi rekel, najlepša učilnica narava in hkrati tudi, bi rekel, najbolj zanimiv laboratorij in poligon za raziskovanje in veliko stvari, veliko povezav še ne vemo, a ne, in odkrimo vedno nove in morda je to tisto, kar nas žene, da hodimo še raje. Ta radovednost, to mi je zelo ostalo pri srcu, ko ste omenili, da moramo naravo spoštovati, jo opazovati, razumeti in ji pustiti, da nas ohranja radovedne. Ja. Gospod Miha, najlepša hvala, da ste bili danes moj gost. Vam, drage gledalke in drage gledalci, pa tudi hvala, da ste bili z nama. Verjamem, da vas je Miha navdihnil, da greste naslednjič v gore, morda malo bolj previdni, morda z večjo družbo, da lahko vse te lepote delite tudi z drugimi. Hvala, da ste bili z nama. Dobrodošli nazaj v oddajo Moja dogodivščina. Danes z gospodom Mihom klepetava o plazovih, vremenskih razmerah, takšnih in drugačnih pojavih v naravi, pa bova, glede na to, da je zima in glede na to, da ste tudi planinski vodnik, poleg vsega drugega, kar počnete, dajva se malo dotakniti vremenskih razmer tudi v gorah, kaj moramo imeti,
kot izletniki v gorski svet, kakšna znanja, kje preveriti vreme, vse te stvari, kaj bi morali vsi vedeti. Jaz imam tudi nedavno izkušnjo s tem, da sem se morala v gorah obrniti, ker ni bilo zgaženo in se nisem počutila dovolj suvereno, da jaz naredim gas. Dajte nas malo opremiti z znanjem, ki ga potrebujemo. Ja, to, kar ste storili, je tudi ena, bi rekel, od dobrih lastnosti oziroma dobrih odločitev, da če pač ne gre, poiščemo najprej obvoz, če tega ni, pač pa obrnemo, kot pravi planinci, gora bo že še počakala. Tako da iz vidika doživljanja in varnosti je to dobra odločitev. Drugače pa vreme je samo en del, drug del so izkušnje. Fino je, da morda začnemo postopno iz lažjih na teže, če delamo to sami ali pa v krogu družine ali pa z nekimi kolegi. Seveda ena od variant je, da gremo z izkušenejšimi. Tukaj nas seveda velikokrat pridejo prav tudi vodniki Planinske zveze Slovenije ali pa poklicni, to so pa gorski vodniki, ki nas to, bi rekel, fajn je, da nekaj vemo že prej, nekaj se seveda lahko naučimo na turi. Dobra je fizična pripravljenost, prava oprema, ki pa seveda ni dovolj, če jo ne znamo uporabljati. Cepin in dereze nam ne pomagajo prav nič, če prvič na turi poskusimo, moramo nekje, bi rekel, nekem varnem območju. Zato je na voljo veliko tečajev. Bodi si jih imajo planinska društva, postaje gorske reševalne službe, Triglavski narodni park, tudi v okviru policije imajo kakšne preventivne akcije, ne nazadnje Slovenske vojske. In pa seveda potem vreme je pa pomembno. Recimo zdaj v tem delu leta je zelo pomembno, da upoštevamo, da je dan, svetli del dneva precej kratek. Letos imamo kar nizke temperature, nekateri se čudijo. Zdaj imamo v januarju, mislim, da v januarju smo že na 5-6 ledenih dneh, to pomeni, ko tudi po nižinah najvišja dnevna temperatura ne preseže ledišča. Ampak to je pač normalno, je sorazmerno suha zima, ampak nekje nad gozdno mejo pa potem snežna odeja kar hitro zraste, sploh če smo bili zadnje čase kaj bolj okrog, drugje po Alpah, je snega bistveno manj tam kot pa pri nas, višje gor. In pač to treba upoštevati. Seveda počitkov ni, so kratki po zimi, da bi se nekje na vrhu razgledovali, naredimo tisto najnujnejše, da ohranimo toploto in potem se stopimo. Pa seveda vedno velja ta pregovor tudi, oziroma na vrhu smo šele na polovici poti, nas čaka se stop. Kar se tiče plazov, tudi če je malo snega, če je neko veliko pobočje, se to lahko hitro nabere in bi rekel, tudi če je malo snega ali pa če je manjše pobočje, recimo lahko zasuje snežni plaz. Morda, kadar so nove snežne padavine, je dobro, da vsaj nekaj dni počakamo ali pa do prve odjuge. Ravno, mislim, da približno 15 let nazaj smo imeli v eni zimi kar 7 smrtnih žrtev v plazovih, ponavadi imamo eno, mogoče 2. Zdaj so bile, ampak na Salzburškem. Skratka, na Solnograškem v Avstriji je bilo ogromno nesreč s plazovi, se pravi v sredini januarja. Če je pač mrzlo vreme, se snežna odeja veliko počasneje preobraža. In snežna odeja, ko se preobraža, se tisti snežni kristalčki zgubijo robove, se počasi med seboj povežejo, nastanejo zrnca, kroglice. Popolna oblika v naravi je okrogla. Če imamo malo trebuščka, tudi nič ne škodi. Tako da tudi to je popolno. Bolj podobno naravi je. Tako, ja. Tudi, bi rekel, v naravi niso vsa drevesa pa vse snežinke manekenske. Tako. Skratka, se to sprime in to se ponavadi zgodi šele v prvi močnejši odjugi. S tem, da takrat, ko je podjuga, je pa tudi nekaj ur nevarno. Samo tistih nekaj ur. To moramo pa tudi paziti. Recimo. Tudi če ni novih padavin, ko imamo neko močno izrazito otoplitev, je vsaj prvih nekaj ur ali pa pol dneva, dan, treba se izogibati. Sicer pa recimo preobrazba poteka, sneg se hitreje utrdi na južnih, prisojnih pobočjih, kot pa na osojnih. Ravno zaradi te temperature. Ker grejo pa na južnih prej plazovi dol. Pri nas imamo južna pobočja tudi, bi rekel, višje, manj poraščena, zato ker je pač naselitev šla višje, severna so pa bolj poraščena, ampak vendarle, bi rekel, mogoče je plazov na južni strani več, na osojni, so pa, bi rekel, bolj zahrbtni, bolj nevarni. Pa še nečesa se je treba zavedati. Večino teh plazov, ki povzročijo nesrečo, sprožimo ljudje, planinci, gorniki, smučarji, alpinisti sami. Malo je takih nesreč. Mislim, da so ravno hrvaški planinci imeli to smolo.
Oktobra smo imeli pri nas na srečo snežnim plazom najbolj zgodbo. Oktobra se ne začne še niti meteorološka, niti astronomska jesen, ki se začne se pravi meteorološka začetka decembra, astronomska ob zimskem sončevem obratu. In smo že imeli, ker pač je bilo dovolj snega in so ravno imeli to smolo, da je veter nad njimi naredil zamete in se je to sprožil, bili so še v nekem grapi, žlebu, in jih je skratka potegnilo dol in zasulo. No, vendarle sta se pa dva rešila, lahko bi bilo še huje. Tudi za plazove velja, da nisi ob nepravem trenutku, ne pravem mestu. In teh nepravih trenutkov in nepravih mest je v bistvu zelo malo. Kratek čas to traja in malo je takih mest, ampak takrat tam ne smeš biti. In da pa prideš do tega, do teh znanj, izkušenj, je pa pač potrebne nekaj kilometrine. Danes pa bi mi vse radi na hitro. Tudi paziti moramo, zdaj s temi objavami, lahko nekdo super gledamo objavo na svetovnem spletu, kako je nekdo nekam šel, ampak se moramo pa vprašati, kako je šel, s kom šel, kakšno ima opremo, ali redno hodi tam, jaz bi pa šel tudi, recimo tam, ki ste vi obrnili, jaz bi pa tudi tja šel, v redu, ampak v redu, mogoče bi pa, vi ste povedali, da ste imeli ta nizke derezice, tiste so za poravnem, pa dokler so kakšne stopinje, čim je pa, včasih je tako, da rabiš določen del opreme za vsega nekaj metrov ali pa 10 metrov. Jaz se spomnim samo enega tazga primera, da smo bili brez cepinov že desetletja nazaj. Potem smo tam, vendarle so bile stopinje narejene, ker levo, desno iz stopinje je bilo trdo, lahko bi pa proti vrhu zmanjkalo teh stopinj. Pa je bilo vsega skupaj 20-30 metrov razdalje. Je pa treba seveda vedeti, da vedno veliko težje je dol, kot pa gor. Gor gremo lahko veliko bolj strmo, tudi če plezamo malo po kakšnih skalah, je vedno težje navzdol, vedno je težje se stopiti, kot pa je gor. Povejte mi, če hodimo po stopinjah, a je to sigurno varno? Ker ravno te dni, ko sem hodila po stopinjah, ne sicer dolgo časa, ampak sem razmišljala, nekdo je šel pred mano tja, ampak a je to sigurno varno? Se sneg tako poleže, da je varno, mislim, da se ne more nič zgoditi, če hodimo po teh stopinjah. Zdaj, če gledamo stopinje kot neke stopničke, je to kar v redu, Zdaj seveda, če z vidika plazov, je pa to čisto brezpredmetno. Ko vidimo mi stopinje ali pa smučino, če še malo smučare nagovoriva, turne smučare, ko so delali stopinje in smučino, so bile razmere vremenske, snežne, vetrovne, čisto drugačne kot zdaj, kot smo mi. In neka stara smučina, stara gas še ni garant, da je tam tudi zdaj varno. Zdaj v tem trenutku, v tem času in pač tega se je treba zavedati. Na kaj moramo biti pa še pozorni? Eno sva rekla, plazovi, kakšno vreme, zdrs. Kratek dan, največ je zdrsov, bi rekla tako, v kopnih razmerah je vedno treba gledati, ko se nekje gibamo, kaj je pod nami. Skratka, če bomo zdrsnili, največ nesreče zaradi zdrsov v gorah. Sploh po zimi, pa tudi poleti nazadnje. S tem, da seveda pri plazovih moramo pogledati, kaj je nad nami. Ker pri plazovih morda še ta zanimivost, poznamo tudi nesreče, kjer plaz samo povzroči, da zdrsnemo. Mi samo se zapeljemo z enim delom snežne odeje navzdol, nas ne zasuje, ampak potem drsimo naprej, se kotalimo normalno naprej. Ena takšna past so pa spomladi oziroma poleti snežišča. Namreč zakaj? Snežišča nastajajo, vemo, zelo rada pod nameliščih, kjer so poleti melišča, nastajajo po zimi obsežna snežišča in ta snežišča se potem tekom leta, tekom toplega dela, talijo od spodaj navzgor. In ko mi prečkamo nekje pod steno snežišče, če zdrsnemo, bomo prvih nekaj metrov, 10 metrov drseli po snegu, kar ni tako nevarno, potem se bo pa začel grušč sredi pobočja, kjer bomo imeli že veliko hitrost. In so lahko poškodbe zelo grde. Udrgnine vemo, kakšne so, to so lahko zelo zoprne, sitne poškodbe, da ne rečem tudi kaj hujšega. Zato tudi recimo so pri nas tudi že nekaj planinskih poti opustili. Recimo ena taka značilna je bila iz Sedlca pod Kredarico proti Malemu Triglavu, je šla levo čez snežišča proti Planiki, ta pot že desetletja ni več, pa še vedno boste koga srečali, da bo šel po tej poti. Druga stvar pa je recimo, če smo ravno pri Kredarici pa Triglavskem ledeniku, ko se je ledenik tam začel tako nazaj, ko se je tako umaknil nazaj,
so tudi že v sredini 90-ih let prestavili pot, ki iz Vrat pripelje na Kredarico, ker prej, ko si hodil po robu položnega snežišča, je bila lepa, prijetna hoja, zdaj pa tam nametan grušč, in je hoja neprijetna, zato so že v sredini 90-ih let naredili druge pot, jo tudi zavarovali z jeklenico. Nasploh je pa treba vedeti, da tam, kjer je bil nekdaj ledenik, ko to skupni, je pravzaprav hoja po tem površju zelo zoprna. Bodisi je to pač nek grušč, bodisi so to neke skalne plošče, kjer imamo gor kose grušča, in je zelo nevaren tudi pač, da stopimo nekateri planinci rečejo k temu kar drek na kotalkah, bom kar po domač povedal, ja, se sliši smešno, ampak če padeš na taki plošči, ni prijetno, hitro so kakšni udarci glave ali pa za pest ali pa tako. Skratka, ne nazadnje pa tudi, če gledamo skozi naravne procese, če je nekaj prej led utrjeval, neko podlago spodaj, ko to zgine, je to, bi rekel, vse veliko bolj dovzetno, da gre naprej in zato poskrbi voda. Imamo pa opravka z ogromnimi padavinami, intenzivnimi padavinami v zadnjih časih. Jaz sem tudi poveljnik civilne zaščite v Trzinski občini in recimo leta 2023 smo imeli tudi pri nas poplave, je na Brniku v 10 urah 200 litrov padlo. To je, bi rekel, neka količina, ki je značilna za Bovško ali pa recimo v Bohinju, kjer rečejo, da ima dež mlade. Skratka, je tudi zaradi tega na Kredarici prišlo do spremembe poti. Seveda v tujini, kjer so še pravi ledeniki, je pa seveda temu čisto drugače. Ravno ko ste omenili ledenike, spet si bova vzela kratek odmor, ko se vrneva, bova pa nagovorila Triglavski ledenik in še kakšnega. Drage gledalke in drage gledalci, ponovno si bova vzela kratek odmor. Bodite z nama tudi potem, ko bova govorila o ledenikih, zelo zanimiva tematika bo. Bodite z nama.